Spoštovane in spoštovani, lep pozdrav v videoblogu Sanitas. Tokratni videoblog je prvi, zato se imenuje Uvod. V videoblogih Sanitas bom obdeloval področje duševnega, mentalnega zdravja in tudi širše. Da bo videoblog kar se da interaktiven, vas vabim, da mi svoje pobude, vprašanja in tudi širše pošiljate na moj elektronski naslov, ki se glasi info@afna.tv. Sanitas pomeni zdravje. Zdravje pa je največje bogatstvo.